Kako zastaviti online programe, da dejansko prinašajo neke solidne prihodke. Najprej nekaj drobnega tiska, 3 zadevce, da smo na istem skupnem imenovalcu. Zdaj prva stvar, v naslovu sem uporabila besedo spletni tečaji, to se pravi, kako zastaviti spletne tečaje, v resnici pa gre dejansko za poslovne modele in v bistvu v teh poslovnih modelih gre vedno za kombinacijo različnih formatov spletnih izobraževanj. Tako da so pa spletni tečaji vedno osnova teh programov. Besedo spletni tečaj sem pa dala v naslov predvsem zaradi Search Engine Optimization oziroma zaradi Google in vsega ostalega. Druga stvar, definitivno nisem pristaš tako imenovanih get-rich shem, skratka tisto, zaslužimo na hitrco nekaj, skratka tukaj v tem e-predavanju ne govorim torej o nekih zadevah, da samo nekaj posnameš ali pa da narediš nek digitalni produkt, zato da ga imaš pa da neki cekini letijo, pa po možnosti greš na Havaje, pa vmes cekini letijo. Skratka, zame je spletno izobraževanje res poslanstvo in v prvi vrsti je to zame delo z ljudmi in za ljudi. Ta sama spletna oblika oziroma to spletno obliko pa vidim bolj kot neke vrste dodatek oziroma pomoč, obliko, ki nam podjetnikom, to se pravi podjetnikom, ki prodajamo svoj know-how in spletnim edukatorjem na splošno pač omogoči lahko več te svobode, v smislu, da lahko izbiramo lokacijo dela, to se pravi, da lahko pač delamo ne glede na to, da se ne rabimo nekam voziti, in pa da lahko izbiramo tudi pač čas našega dela, to se pravi, da ne rabi biti to nujno na neki lokaciji v nekem določenem času, ampak si lahko majčkeno bolj prilagodimo zadeve in s tem olajšamo svoje življenje konec koncev. Se bom pa v predavanju ravno zaradi tega, ker sem sama po duši, srcu in izobrazbi konec koncev izobraževalka, tako da se bom v tem predavanju osredotočila predvsem na ta vidik, ki ga, ko gre za biznis, pogosto zanemarjajo. Marsikdaj, marsikateri biznis coach, ko svetuje, ko pomaga ali pa ko se ljudje odločajo, pač odločajo za nek poslovni model oziroma za to, kako bojo pač neke programe oblikovali. Pogosto pozabimo na to, da tukaj ne gre toliko za našo željo, to se pravi, ne gre za to, kaj bi jaz za svoj biznis rada. Seveda je to treba tudi upoštevati, normalno pač, vendar pa prva stvar, podlaga za vse skupaj je izobraževalna potreba naših strank. Če mi ne bomo naredili programa, oziroma če ne bomo poslovnega modela zastavili v taki obliki, da bo podprl izobraževalne potrebe naših strank, to se pravi, da ne bo podprl tega, kako mi naše stranke peljemo do nekih osebnih ali pa poslovnih rezultatov, ki jih obljubljamo, če to ne bo v skladu s temi izobraževalnimi, če format, ki ga izberemo za naš poslovni model, ne bo v skladu s tem, nam nobena stvar ne bo koristila oziroma bo prišlo do tega razhajanja, to se pravi med izobraževalnimi potrebami naših strank, pa med tem, kaj ponujamo, kar bo posledično pomenilo, da naši programi ne odgovarjajo ne ustrezajo našim strankam in bo posledično seveda se ne bojo toliko dobro prodajali. Zdaj, če mogoče v tem momentu to nejasno oziroma če nič ni jasno, nič hudega, se bo razjasnilo skozi celotno e-predavanje. Čeprav sem rekla, da v bistvu tole e-predavanje ni o spletnih tečajih oziroma naši poslovni modeli oziroma ne temeljijo samo na e-tečajih, pa so e-tečaji v bistvu osnova v vseh teh modelih, kot sem že omenila in kot bom tudi v nadaljevanju majčkeno bolj pojasnila. Tako da na tem mestu mogoče povabilo, na voljo imam brezplačen spletni tečaj oziroma najprej se začne spletni priročnik in pa zraven je kar tudi brezplačen spletni tečaj. Gre za to, da ti pomagam, v bistvu, da te seznanam z vsemi osnovami, kako spletni tečaji delujejo, kako se jih kreira, katero opremo potrebuješ in pa tudi to izobraževalno noto oziroma ta izobraževalni vidik, ki ga je treba upoštevati, ko dizajniramo te tečaje. In spletni tečaj in ta spletni priročnik oziroma e-priročnik sta oba dva na voljo brezplačno, s tem, da spletni tečaj res je ta prav spletni tečaj, kljub temu, da je na voljo brezplačno, res pelje do tega, da ta usvojiš, tiste principe, to se pravi do konkretnega rezultata, da izdelaš lastno strukturo lastnega online programa. Najdeš takole, torej na spletni strani, na moji spletni strani, link je na ekranu in pa tudi ga dam spodaj v opis pod video.
Ok, kateri so zdaj ti trije modeli? Najprej na hitrco vsakem nekaj, da dobiš vpogled, v bistvu, zakaj točno gre, na kaj točno mislim. Potem gremo pa bolj podrobno skozi vsakega od modelov, ga pogledamo z vidika izobraževalnih potreb, ga pogledamo z vidika plusov in minusov, kar se tiče, ne vem, promocije, prodaje, vseh teh zadev, ki pridejo zraven v online e-biznisu. Torej, trije modeli. Prvi model mesečno članstvo, drugi model letni program in tretji model voden program. Torej, zakaj gre? Mesečno članstvo gre za, v bistvu, bom tako cenovno majčkeno opredelila, pa si boste znali pa mogoče lažje predstavljati. Pri mesečnem članstvu govorimo o programih, ki so nekje v vrednosti nekaj 10 evrov, tam recimo minimalno 20, pa tja recimo do 99. To se pravi, recimo, da je to dvomestna cifra. Plačuje se mesečno in bistveno, kar je pri teh mesečnih članstvih, je, da vstop in izstop je možen kadarkoli. Skratka, tukaj gre res za ta princip, kot ga poznamo mogoče pri knjižnici. V knjižnici imamo tudi, recimo, v navadni klasični knjižnici, mislim, imamo tudi na voljo pač celo zbirko knjig, pa mogoče še nekih drugih materialov in lahko izberemo. To se pravi, mi kot člani knjižnice, kadarkoli potrebujemo nekaj, pridemo v knjižnico, izberemo, delamo, prebiramo, kakorkoli že. In ko ne rabimo, zdaj knjižnica je sicer članarina celoletna, ampak gre tukaj za ta princip, da pridemo tja, ko potrebujemo zadeve. Zdaj, to je za nekoga je to lahko ves čas, za nekoga je to lahko mogoče samo občasno. Podoben princip mesečnega članstva, ki ga lahko pač primerjamo s spletnimi izobraževalnimi, spletnim pač tem modelom, poslovnim modelom v spletnem izobraževanju, je recimo tudi Netflix. Netflix, to se pravi tam knjižnica, repozitorij filmov, mi plačujemo mesečno. Tisti mesec, ko plačamo, imamo vse to dostopno, tisti mesec, ko ne plačamo, pač nimamo dostopa do teh videov. Podobna varianta bi bila tudi v športnem svetu, recimo, kjer imamo neke vodene vadbe, kar pomeni, da v bistvu to mesečno članstvo predstavlja neke dogodke, to se pravi neka srečanja, in na ta srečanja lahko pridemo ne glede pač kdaj pa kako, ampak pač ko imamo pač to plačano članstvo. Druga varianta, letni programi. Letni programi so na prvi pogled mogoče za koga podobni članstvu, ampak gre v resnici za precej bolj poglobljeno zadevo. Torej, letni programi peljejo človeka od začetka do konca. Tukaj se bi znali lahko predstavljati, mogoče najprej še cenovno. Cenovno so tudi dražji, so nekje recimo od 100 do 200 evrov na mesec, kar pomeni suma sumarum, če trajajo 10 ali 12 mesecev, so to lahko produkti, ki so tudi tja do 2000 evrov recimo v celoti, so pa res poglobljeni. To se pravi, ne gre samo za to, da mi pridemo po neko, nek video vodič pogledati ali pa da pridemo samo, mogoče na eno e-delavnico, ampak gre za poglobljen pristop, kjer grejo ljudje od začetka do konca. Če pri mesečnem članstvu lahko oseba pride kadarkoli noter, pa si vzame, kar potrebuje v tistem momentu, gre pri letnih programih za to, da pravzaprav ne more priti kar nekje na sredi, ker gre od začetka do konca. Lahko seveda po koncu letnega programa to pokombiniramo še z nekim mesečnim članstvom, kar pomeni, da imajo ljudje potem še vedno dostop do nekega alumni kluba oziroma do nekih dodatnih gradiv, do nekih updateov, torej posodobitev in tako naprej. Zdaj pač tukaj morate vi to prilagoditi glede na vsebino vašega programa in vašega biznisa. Torej, letno članstvo, nekaj zamešati z letnim članstvom, ker letno članstvo v bistvu pomeni samo to, da smo mesečno članstvo plačali v enem kosu. To se pravi, da ga je nekdo na 12 mesecev plačeval, je plačal, v enem kosu, pa je dobil toliko cenej. Pri letnem programu gre pa za to, da plačujemo v bistvu na mesečni ravni samo zato, da je pač za udeležence ceneje in ugodneje v tem kontekstu, pa pač druga filozofija. In tretja opcija je pa voden online program, spet kombinacija pri vseh teh zadevah, še enkrat ne poudarjam, je kombinacija in spletnih tečajev in mogoče nekih Zoom e-delavnic ali pa Zoom srečanj, kombinacija tudi, da mogoče imamo neke video vodiče, neke vodene izzive ali karkoli. Zdaj, pri vodenem programu pa govorimo pravzaprav o tem, kar mi poznamo kot klasične programe, kjer pa je v bistvu poanta v tem, da smo v nekem določenem obdobju skupaj. To so običajno programi, ki so dolgi tam nekje
od 4 do 12 tednov, zdaj 12 tednov že kar veliko, nekje 8 tednov recimo je neko tako povprečje. In v teh 8 tednih, recimo, zdaj bom karikirala, na 8 tednih, usvojijo udeleženci neko konkretno veščino. To se pravi, če smo pri letnem programu šli v zelo neke poglobljene zadeve, gremo pri vodenem programu v to, da v nekem kratkem obdobju usvojijo neko konkretno veščino. Gre pa predvsem za to, da bi mi, če bi to izvajali v klasični obliki, bi to najbrž lahko naredili v, 4-5 dneh, ali pa še manj mogoče. Tukaj pa, ker gre v bistvu za to, da, ker pa tukaj razdrobimo vsebino, pa ker ne moramo glih sedeti vsak dan, 10 ur na računalniku, pa zadeve pač razdrobimo in trajajo toliko dlje časa, skratka bolj nek tak procesen postopek. Je voden, seveda smo ves čas zraven in cena nekje tam od 100, pa to je že kar nizka cena, do nekaj 100 evrov na program, torej na eno tako izvedbo, spet lahko pokombiniramo tudi z nadaljnjim mesečnim članstvom, recimo. Ok, kam pa potem zdaj spada tale spletni tečaj kot samostojni produkt? To se pravi, spletni tečaj, mogoče sklisam na hitrco, tako da bomo na istem imenovalcu, to se pravi, pod spletni tečaj se šteje nek program, posnet program, to se pravi program, ki je na voljo kot za samostojno učenje, to se pravi, da ga udeleženec predela sam in pelje od nekega začetka do nekega konca, neke bolj kratke zadeve oziroma neke zelo specifične zadeve. Spet moramo, pač gre za to, da res ta oseba, ko gre čez ta program, res nekaj usvoji. Zdaj, če si že predelal moj brezplačni e-priročnik spletni tečaj od A do Ž, če ne pa ga dobiš na edogodek.si pošiljnica brezplačno, tukaj pa sam na hitrco, 3 tipe spletnih tečajev poznamo in v resnici je spletni tečaj vedno osnova vsega. Brez spletnega tečaja praktično skoraj ne gre, če želimo zagotoviti neko celostno izkušnjo, pa če želimo konec koncev sebi olajšati zadevo, da ne ponavljamo vedno istih zadev, ampak da udeležence usmerimo v ta že predposnet, predpripravljen produkt. Zdaj, 3 tipi, jaz sama ločim nekako 3 tipe spletnih tečajev, in sicer informativni, aplikativni oziroma transformativni in pa suportivni. Kaj zdaj pomenijo, pa to, da bomo videli, kakšno vlogo imajo v teh modelih. Informativni spletni tečaji so lahko tečaji, ki so kot neke vrste promo produkt. To se pravi, vi lahko peljete udeleženca od neke točke A do neke točke B, kjer ga seznamte z nekimi osnovami tega, kar vi ponujate, bi se rekli. Zdaj, treba to zapakirati v tem kontekstu, da vi v bistvu pomagate človeku, pač tega udeleženca, to stranko, peljati od neke zadeve, kjer je zdaj, pa do neke zadeve, ki jo želi doseči. Ampak gre predvsem pri promo produktih, pri informativnih spletnih tečajih, gre predvsem za to, da mu damo neko osnovo, da ga izobražujemo, čisto na nivoju znanja, na nivoju vedeti, kaj mora torej vedeti o tem procesu, recimo bi se rekli. Kot informativni spletni tečaj je lahko tudi spletni tečaj, ki je kot uvodni produkt v bistvu vseh teh modelih, o katerih bomo govorili, pride v poštev kot neke vrste predtrening. To se pravi, predtrening pomeni nek uvodni trening, štartni trening, to, da damo mi vse ljudi v našem programu na skupni imenovalec. To se pravi, tudi če jaz učim nekoga delati, online marketing, oziroma pač ne online marketing, pač edo-marketing pristope, pač mora vedeti v bistvu, neko osnovo, kako narediti spletni tečaj, ali pa mogoče tale ni bil najboljša. Recimo, da imam v programu ljudi, ki bo vsakega bo nekaj zanimalo, ampak v osnovi pa želim dati ljudi na tako imenovan skupni imenovalec. Tako pač neke vrste predtrening, zato da res v bistvu dobijo osnove. Tako da to je super varianta, ponavadi niso dolgi, so kratki, lahko so tudi narejeni bolj kot neko e-predavanje, ne pa ni treba, da je to zdaj konkreten tečaj, kjer so neke aktivnosti. Druga varianta so aplikativni oziroma transformativni, zdaj razlika aplikativni, transformativni. Aplikativni gre bolj tam, kjer gre za nekaj, da apliciramo nekaj praktičnega, naredimo, recimo to bi bili spletni tečaj, kako naredimo spletni tečaj, kako ga posnamemo, je aplikativni, ker vodi skozi proces, da udeleženec zna to dejansko narediti. Medtem ko pri transformativni gre za majčkeno večje zadeve, bi se mogoče rekli,
Transformativni bi bil pa recimo v mojem primeru, da vas peljem v nekem mogoče letnem, v nekem tečaju skozi neko transformacijo, da res oblikujete celoten, celoten online biznis zastavite. To se pravi vse od tega, kakšne produkte boste imeli, kakšen poslovni model boste imeli, kako boste to promovirali oziroma celotno zadevo. Ta je pa že večkrat bolj večja zadeva. Ampak tukaj gre predvsem za to, da aplikativni ali pa transformativni spletni tečaji so običajno samostojen digitalni produkt za prodajo. Zdaj tukaj vam čisto realna, mislim, če je to tečaj, ki prodaja nekaj majhnega za 20-30 evrov, običajno recimo, recimo, da za 20-30 evrov bi mogli vi kar veliko količino teh tečajev prodati, bi mogla biti to res neka vroča žemelca, da v bistvu si vsi želijo, recimo, ko je prišla, tale GPT pa te zadeve, takrat se je na veliko prodajal marsikateri spletni tečaj, kljub temu, da bi mogoče 20 evrov prinesel lahko visoke zaslužke, ker je nagovoril, ker je bil primeren za veliko maso ljudi. Lahko so pa ti aplikativni transformativni tečaji tudi kot neke vrste bolj taki uvodni, kot v bistvu, da iz tam lahko nadaljujejo ljudje tudi mogoče v vaše, bom rekla, mentorske programe in tako naprej. Skratka, aplikativni transformativni se od informativnih razlikujejo predvsem v tem, da grejo že v to, da udeleženca pripravijo, da nekaj konkretno dela. Zdaj spet vas povabim, da razmišljaš o svoji vsebini, o svojih programih in probaš to zdaj aplicirati, prenesti na svoje programe. Tretja zadeva so pa suportivni spletni tečaji, to se pravi, tukaj gre pa, kadar posnamemo neke zadeve v vodenih programih. To se pravi, tudi če delamo klasično, da imamo neke e-delavnice, lahko določene vsebine posnamemo, sploh tiste vsebine, ki zahtevajo mogoče mečkan več kontemplacije, to se pravi mečkan več razmišljaka, mečkan bolj to, da v bistvu ne odpredavamo samo tam, ko smo na delavnici, pa odpredavamo nekaj na hitro, ampak da si lahko ljudje to poslušajo mogoče celo pred spletnim, pred klasičnim izobraževanjem ali pa pred spletnim vodenim programom. Skratka, kadar govorimo o nekih vodenih programih, ki so mogoče neko obdobje, grejo udeleženci in imajo to lahko pred tako imenovano obrnjeno učenje, torej da si najprej pogledajo vsebine, pa potem pridejo na naše delavnice povaditi zadeve, pa izmenjati izkušnje, pa tako naprej. Skratka, imamo več prostora za debate in diskusije in tako naprej. Lahko so pa torej čisto samo zato, da v bistvu, ko so udeleženci šli čez program, da imajo posnetke v smislu mogoče kakšne tehnike, da se posname, mogoče kakšno teorijo še dodatno bolj poglobljeno se posname in tako naprej. Skratka, to pride v poštev tudi pri tistih klasičnih programih, ki so v živo. Zdaj gremo pa torej čez vse te tri poslovne modele, tako kot sem rekla, pogledamo, v katerem primeru je kateri uporaben, to se pravi glede na izobraževalne potrebe, na katere odgovarja, potem pa pogledamo še pluse pa minuse z vidika biznisa, promocije, prodaje, skratka bolj ta neizobraževalni aspekt, bi se rekel, pa mogoče še en disclaimer, še en drobni tisk na tem mestu, zdaj to, kar bom povedala, je nek okvir. To zdaj ne pomeni, da to je pa zdravo zagotovo, pa samo tako je. To je v bistvu nek okvir, neki trendi, ki so trenutno uveljavljeni oziroma neki trendi, ki trenutno so, ker moramo vedeti, da tudi izobraževanja, sploh spletna izobraževanja, so mečkam prilagojena pač trendom. Če je bilo pred korono, je bilo čisto drugače kot v času korone in zdaj po koroni je spet malo drugače. Čez par let, ko bo pa še umetna inteligenca, pa ne vem kaj še vse, bo pa spet mečkam drugače. Tako da je treba tukaj res, to vzamete, bom rekla, kot nek okvir, kjer dobite mogoče neko pogled, na kaj pomisliti, ko kreirate te zadeve. In pa v bistvu bom podelila moje izkušnje, ki pa spet so moje izkušnje. Jaz vedno svojim strankam rečem, to je moje, ne rabite vi tega kupiti, vam pa povem, zato da dobite vpogled skozi moje izkušnje. Vi morate pa potem za to vse presoditi, ali je to usklajeno z vašo vsebino, z vašimi prepričanji, z vašo osebnostjo konec koncev, z vašim načinom podajanja znanja. Skratka, tole je okvir, vi pa potem iz okvirja potegnete tisto, kar je ustrezno za vas.
Torej, začnimo z mesečnim članstvom. Še enkrat spomnim, mesečno članstvo smo rekli tisto nekaj 10 evrov, odprt vstop, izstop, spominja nas na knjižnico, Netflix ali vodene vadbe. Zdaj, kdaj je to primeren izobraževalni format? Kadar želimo zagotoviti neke vrste stalni support, to se pravi našim udeležencem, želimo zagotavljati, da imajo stalno support do nekih, novih vsebin, do nekih novih posodobitev ali pa karkoli. Zdaj, tukaj si lahko predstavljate, bom dala par primerov, recimo računovodstvo. V računovodstvu so non-stop neki nova zakonodaja in neki novi predpisi in tako naprej. Ne? Želimo recimo mogoče, da imamo mi to izobraževanje za računovodje, recimo za vse računovodje v regiji in bi oni imeli torej dostop, da imajo ves čas recimo lahko dostop do nekih posnetih videovodičev, do nekih spletnih srečanj, kjer mogoče lahko tudi kaj vprašajo, izmenjamo izkušnje in podobno. Podobna zadeva je tudi vse, kjerkoli so zadeve povezane s tehnologijo, recimo tudi v končni fazi v mojem svetu, bi se rekli, ne, so ves čas neki updati, pa je Zoom, imam neke posodobitve, pa pridejo nove stvari, pa ima recimo, orodje za snemanje, neke posodobitve, pa se spletne učilnice razvijajo, pa se razvija, bom rekla, sama izobraževalna tehnologija, na kakšen način nekaj podučimo in tako naprej. Skratka, tukaj gre predvsem za to, da imajo ljudje za nek majhen znesek dostop do vseh teh vsebin, kadarkoli to potrebujejo. Zdaj, kako mi to članstvo zastavimo, je zelo različno. Ne? Jaz sem v mojem članstvu vse od tega uvodnega tečaja, ki je v bistvu, bom rekla, neka osnova, pa je kar dolg, recimo, če se ga nekdo zares loti tega programa Spletni edukator, je kar obseg, recimo, enih tam 18 ur, pa imam potem v bistvu video vodiče, to se pravi za update iz področja Zooma, z področja kreiranja spletnih tečajev, oziroma teh video vsebin, pa potem mesečno e-delavnico, kjer v bistvu nekaj gremo skozi neke bolj tehnične zadeve, pa vodene izzive in tako naprej. Zdaj, pri mesečnih članstvih ste res zelo, imate proste roke, da daste noter pravzaprav karkoli želite in v bistvu karkoli podpre vaše udeležence. Udeleženci so pa potem na tem, da v bistvu vzamejo zadeve, kar potrebujejo. Vi ste pa tam v bistvu, da jih usmerite, kaj od tega je za njih uporabno. Ne? Ker včasih, mislim, ne včasih, ampak ljudje dejansko pač rabijo tudi nekaj usmeritve, ne? Kaj zdaj, kje zdaj začeti, pa kaj začeti, pa tako naprej. No? Mesečnega članstva, bom rekla, ne zamešati torej z letnimi programi, če plačajo udeležence, če mesečno članstvo ljudje plačajo v enem kosu, to se pravi na mesec 30 ali pa 40 evrov na mesec plačajo enkrat na leto, 300 ali pa 400 evrov. To samo pomeni, da ste jim vi dali plačilno opcijo, ki je majčkeno bolj ugodna. To je zelo pomembno razumeti tudi iz tega vidika, ker ko v spletnih platformah za spletne učilnice oziroma za prodajo spletnih tečajev izbirate pricing modele, to se pravi, ko izbirate cenovne modele, kako boste vi kako nam bojo ljudje plačevali, morate vi pri sebi dobro razčistiti, ali je to zdaj nek subscription, to se pravi neko mesečno članstvo, kjer pač ljudje plačujejo, dokler imajo dostop, ali to membership ali karkoli, ne, v tem smislu, vse subscription je ponavadi z membership, čeprav že počasi platforme tudi to ločujejo. No. Bistveno je to, z mojega vidika je bistveno to, da tukaj lahko ljudje vstopajo in izstopajo, kadar želijo, ne? Ker v bistvu, ko potrebujejo, pridejo noter in imajo dostop do različnih vsebin. No? Tako da to je ta zadeva in tukaj je v bistvu pravzaprav plus ravno to. No? Jaz ga vidim kot plus, da se lahko stranke priključujejo, kadar želijo, ker s tem pomeni, da lahko naš biznis raste. Ne? To se lahko, če štartamo samo z 2 članoma, lahko v roku enega meseca, 2, 3 pridemo do 10, 20, 30 članov. Manj je sicer tukaj žive interakcije, kar zna biti plus v tem smislu, da vi lahko veliko vsebin posnamete in te vsebine za več let delujejo, bi se rekli. Ne? To se pravi, prodajate lahko te vsebine več let, če se ne posodabljajo vmes, oziroma če so uporabne več let, oziroma jih pač samo poupdatate, ko je potrebno. Skratka, tukaj zadeva res lahko, bom rekla, raste z vami. Je pa seveda hkrati pa to tudi minus, ker stranke se upisujejo in izpisujejo, kar pomeni, ta mesec jih imate 20, naslednji mesec jih bo mogoče lahko pa samo 10. No? Tako da tukaj
in pa tudi zna trajati, ne. To se pravi, zna kar nekaj časa trajati, preden prilezete do neke take številke, da vas res podpre tako, da lahko se samo s tem ukvarjate. Slabost je mogoče tudi to, da je stalno treba dodajati neke nove vsebine, čeprav po drugi strani bom čisto rekla svoje prakse, ne. Jaz rajši potem dodajam nove vsebine v nekam, kjer me plačujejo, kakor pa da delam non-stop neke update, kot sem počela nekaj časa in jih dajem na YouTube zastonj, ne. To se pravi, sem vsaj plačana za to, da te update delam, ne, v tem kontekstu. Tako da tukaj v bistvu ste nekako zavezani, da mogoče neke dodatne vsebine dajete, je pa v bistvu tudi prednost, ker pač šlo zaračunate. Pa slabost bi rekla mogoče tudi to, ne, kot sem že omenila, manjši zneski so, ne, pač ne zaračunamo zdaj glih tukaj, ne vem, 100-200 evrov, kar pomeni, da rabimo večjo maso ljudi, če želimo biti res vzdržni, no, če želimo, da ta biznis res vzdrži. Seveda običajno, no, se to pokombiniramo pa tudi kakšnimi mentorstvi 1 na 1 in tako naprej, ne, in včasih lahko to tudi v bistvu mesečno članstvo samo v bistvu uvod oziroma pač mogoče vstopni kanal za nekoga, ki bi najprej rad probal sam, pa se potem odloči za individualno mentorstvo ali pa za kakšne skupinske programe. Tukaj bi res poudarila to, da vedno, ko delate te programe, dajte pogledati v skladu potem pa z vašim življenjskim slogom, ne. To se pravi, ko izhajate najprej iz teh nekih osnovnih potreb izobraževalnih, potem pa pogledate, če je to usklajeno z vašimi potrebami, če boste lahko sploh v bistvu zagotovili to kontinuiteto, ne. Jaz sem rabila kar par let, da sem se odločila za to članstvo, ker ni enostavno, kakor se sliši mogoče na začetku, ne, ampak je to kar, bom rekla, kar zaveza, ne, zaveza, da mi non-stop nekaj dodajamo, neke vsebine, non-stop nekaj delamo, no, tako da to je lahko pač plus ali pa minus, no, tako da tukaj potem pa treba, to se pravi, najprej pogledamo na te izobraževalne potrebe, če ta model odgovarja temu našim udeležencem, to se pravi, če je to nekaj, kjer bi naši udeleženci konstantno potrebovali celo leto neko podporo, oziroma pač neko tako podporo, ja, in potem pogledamo, a je to pa zdaj usklajeno z mano, pa s tem, kar jaz lahko pravzaprav v svojem času, ki ga imam na razpolago, dam. Kaj pa letni program? Zdaj, letni program, tako kot sem že prej rekla, mogoče na prvi pogled zgleda kot članstvo, zato ker ga običajno ljudje lahko plačujejo na mesečni ravni, vendar pa so zneski višji. Kaj je zdaj hakeljc? Zakaj so višji zneski, če pa v bistvu ravno tako mesečno plačujejo? Gre za to, da gre za poglobljen program. Kadar mi učimo ljudi nekih poglobljenih zadev, zlasti nekih procesnih, transformativnih zadev, te zadeve terjajo čas. Recimo, če jaz učim ljudi vzpostavljati online edu-biznis, to se pravi vse zadeve v zvezi z promocijo, prodajo in kreiranjem spletnih tečajev, pomeni, da te ljudje rabijo kar narediti kar veliko stvari. In te stvari so včasih povezane tudi, bom rekla, z nekimi bolj notranjimi procesi, ne. Recimo, je treba mogoče malo razmisliti pa prespati, s katero ciljno skupino želimo delati. Premisliti pa prespati poslovne modele, premisliti pa prespati načine promocije, ki nam ustrezajo in so usklajeni z nami in tako naprej, ne. In torej to niso zadeve, ki bi jih človek naredil, ne vem, v 2 tednih in je to, ne. Skratka, so poglobljene in tukaj pravzaprav gre za, bi se rekla, skoraj za podoben model kot pri mesečnem članstvu, vendar pa je res ključno to, da vsi udeleženci štartajo v istem času, zdaj to običajno lahko ali na začetku šolskega leta, torej septembra ali oktobra, ali pa recimo januarja. Mogoče zdaj za kakšno branžo, zdaj vam sicer nimam kakšne ideje, katera branža bi to mogoče bila, morda bi za kakšno branžo bilo tudi kje sred leta, ne, ampak bistveno je to, da vsi štartajo v istem času in grejo čez proces, ki je vnaprej predpisan. To se pravi dobesedno, tako kot kreiramo spletne tečaje, tako kot pri spletnih tečajih delamo zasnovo od točke A do točke B in upoštevamo vso to, bom rekla, te aplikativne zadeve, ravno tako je tudi tukaj. S tem, da mogoče je tukaj majčkeno več živega dela. To se pravi, majčkeno več je tega dela z ljudmi, več imamo mogoče srečanj v živo preko Zooma recimo, ne,
kar pomeni, da je več te human stika, več tega človeškega stika, ne, kar je v bistvu pa mogoče pri coachingih, sploh pri coachingih pa v nekih transformacijah bolj potrebno, ne. Pri tehničnih zadevah je to manj potrebno, pri nekih bolj takih coachingih pa osebnostnih transformacijah pa dejansko je potrebnega več tega stika, več mogoče srečanj v živo, več mogoče kakšnih srečanj 1 na 1 in tako naprej. In to je tisto, kar bi pasalo v letni program. To boste težko zagotovili v nekem mesečnem članstvu. Je manj oseb, v bistvu ponavadi tudi z manj osebami delamo glih zaradi tega, ker v bistvu delamo z njimi toliko bolj poglobljeno, tako da iz tega vidika je potrebnih dosti manj strank za nek stalen dohodek. To se pravi, iz tega vidika, iz prodajnega vidika bi mi rekla, ok, to enkrat letno spromoviramo, mislim pač enkrat letno pač promoviramo celo leto seveda, ne, ampak prodajamo pa eno obdobje, to se pravi, ne vem, 2 meseca ali pa 1 mesec malo bolj intenzivno pred samim začetkom, pa rabimo dobiti, ne vem, 10 ljudi v program, pa če je to cena po 200 evrov, smo v končni fazi prišli do zneska 2000 evrov na mesec, ne da bi rabili imeti neko veliko količino, neko veliko maso ljudi, ne. Zdaj seveda iz tega vidika, ker je pač dražje, je tudi mogoče odločitev za nakup malo težje, ampak kljub temu pač rabimo pač pa dosti manj oseb, no, tako da smo suma sumarum smo konec koncev na istem, ali rabimo pritegniti več oseb po malo denarja ali pa več oseb, mislim manj oseb po več denarja, pač se mogoče z vidika energije je to celo lažje, torej manj oseb za več denarja. Fokus je tukaj celo leto potem na vsebini in je ful super varianta, ker se mi rabite ves čas, mogoče pri letnih članstvu, pri mesečnem članstvu nisem to poudarila, ne, da mi je skozi non-stop potrebna ena promocija, skozi non-stop tisto ozaveščanje. Pri letnem programu imamo pa lahko več fokusa v bistvu čez leto na vsebini in v resnici to vsebino, kar mi delamo, samo spromoviramo na ta način, mogoče da tudi rečemo, da pokažemo, ne, da imamo ta showcase, nek model, kaj mi trenutno v našem programu delamo, ne, in v bistvu mogoče na nek tak posreden način pravzaprav pritegnemo potem ljudi v program naslednje leto, recimo, ne. Skratka, več je tukaj, bom rekla, tega poudarka na samem izobraževanju, marketinga pa v bistvu, marketing pa seveda je potreben, ampak je potem fokus, tisti malo bolj celostni fokus enkrat na leto. Zdaj, kaj bi bil tukaj tudi minus, ne? Zdaj bom rekla minus spet, to bo minus, ki ga jaz vidim, ni pa nujno, da ga vidite, je to, da je to zaveza za celo leto. Ne? Tukaj vi, če ne vem, čez 2 meseca, ne vem, bog ne daj sicer, ampak zbolite ali pa kaj takega, kaj boste takrat naredili, kako bo to šlo naprej, ne? Ali pa recimo, ne vem, imate neke druge zadeve, se vam življenje spremeni, bi radi nekaj v drugo smer šli, ali prekinete program, ne? Ali pa, ne vem, pravzaprav nimam pač neke take, bom rekla, nekega odgovora, kot predvsem to, no, da je to zaveza za celo leto. Slabost, za moje pojme, in za vaše, je to, da je prodaja skoncentrirana na eno obdobje. Zdaj, zakaj jaz to vidim kot slabost, je to, ker če ste vi takrat, recimo, malo bolj v slabi koži, ali pa da so takrat neke razmere na trgu, kot so bile zdaj pri nas letos polet poplave, pa če ste glih v tistem obdobju, ko so bile poplave ali pa neke katastrofe na veliko tržali, ljudje so bili pa takrat z glavami čist nekje drugje, pa mogoče niti ne na socialnih omrežjih toliko in tako naprej, ne, je lahko tisto kritično obdobje, ko vi najbolj potrebujete, oziroma ko ste najbolj prisotni in najbolj, bom rekla, močni ali pa najbolj tako, je mogoče pač manj fokusa pri ljudeh, no, tako da to pa odločitvena, bom rekla tako, ne, ker gre za večje zneske, pa ker gre tudi pri udeležencih za večjo zavezo, je mogoče tudi odločitev dlje časa, ne. Preden se bo nekdo odločil za program za, ne vem, 1000 ali pa 2000 evrov, pa za zavezo za celo leto, bo lahko mogoče trajalo več let, ne. Ampak smo rekli, rabimo pa toliko manj ljudi v programu. Tako da minus, ki mogoče niti ni minus, je tudi to, da imamo več osebnega dela, to se pravi, več imamo teh srečanj in 1 na 1 in skupinskih in tako naprej. Tukaj ne boste prišli samo z eno delavnico v živo na mesec skozi, ker pač ne boste mogli doseči take transformacije, kot jo lahko dosežete, če je tega osebnega stika več, no. Tako da pri letnih programih gre res predvsem za to, no, da jih izberemo, kadar
je izobraževalna potreba po nekem poglobljenem, celostnem procesu, kjer ljudje res delajo neko transformacijo ali pa delajo na nekem svojem biznisu dlje časa, ali pa nekaj v poslu, da gradijo in tako naprej. No? Zdaj pač pri osebnostnih programih za osebnostno rast je to, bom rekla, res pri takih nekih velikih transformacijah, ki rabijo poglobljeno in dlje časa čez neke procese. Zdaj, to je ta vidik izobraževalni, ko pa pogledamo na vidik pri sebi, to se pravi, ali bo to odgovarjalo nam kot poslovni model, je pa treba pogledati to, predvsem to, ali smo se pripravljeni zavezati za tako obdobje, koliko bo ta zaveza nas časovno obremenila oziroma koliko moramo časovno vložiti in pa kar fino naštudirati potem tudi kaj in kako promocijsko. Ne? Ali bomo to zdaj, kako bomo delali vso to promocijo, ta marketing celo leto, kdaj se bo odprla vrata za prodajo oziroma za nakup, kaj bomo v tistem mogoče zadnjem momentu delali, kdaj bo to in tako naprej. Več premisleka je treba, ker več premisleka je potrebno pri promociji, ker je predvsem vezana na tisto obdobje, ko odpremo vrata. In še voden online program. Zdaj, tukaj smo rekli, gre za to, da v bistvu v nekem določenem obdobju, običajno tam nekje 4 do 12 tednov, delamo skupaj z skupino ljudi in delamo na konkretni veščini. Kar zdaj pomeni, če dam primer pri sebi, v 4 ali pa 12 tednih, oziroma nekje v 6 tednih, jaz lahko peljem človeka, da naredi, da usvoji konkretno veščino snemanja online programov, oziroma snemanja spletnih tečajev. Ali pa v 6 tednih lahko udeleženca peljem, da usvoji veščino komuniciranja oziroma nastopanja na odru. Ali pa jih peljem, da usvojijo veščino kreiranja objav za socialna omrežja, recimo pa karkoli v tem kontekstu. Čim je bolj poglobljena zadeva, rabimo, seveda smo rekli, malo daljši program, v tem primeru potem mogoče že bolj letni program, ampak tukaj gre predvsem za to, da to izberemo, kadar želimo ljudi v nekem obdobju nekaj naučiti. V nekem kratkem obdobju. Torej, tudi če si jaz želim, da zdaj rečem, meni bi bilo pa ful fino, zato sem tudi rekla, kako je pomembno, da izhajamo iz izobraževalne potrebe, ker tudi če si jaz rečem, kako bi bilo fino, da imam jaz stranko, ki mi vsak mesec plačuje 100 evrov, pa jo jaz naučim narediti spletni tečaj. Dvomim, da je kdo pripravljen čakati 12 mesecev, oziroma ne čakati, ampak 12 mesecev se učiti na posnet spletni tečaj, če je to ena stvar, ki jo on želi imeti narejeno v, 2 mesecih. Ali pa sam spletni tečaj posnet je stvar, ki jo vas lahko naučim v parih urah. Tako da tukaj je treba res izhajati iz tega, ali je to samo naša želja, da mi želimo zaslužiti na tak način, ali je to v bistvu dejanska izobraževalna, oziroma če to odgovarja tudi tej naši izobraževalni potrebi. Tako da v bistvu je treba potem premisliti, kateri model je ustrezen. Zdaj, pri vodenih programih en plus recimo je to, da je večji zaslužek naenkrat v krajšem obdobju, kar pomeni, recimo imamo, ker so to programi za 100, 200, 300, 400, 500 evrov, rečemo, tukaj rabimo 10 udeležencev, pa bomo zaslužili v 3 mesecih pač neko, bom rekel, dosti solidno količino denarja, ki nas mogoče celo lahko preživi za naslednje 3 mesece, recimo, v katerih se pa potem sfokusiramo mogoče na promocijo naslednje izvedbe. Zdaj, hkrati to, v bistvu lahko so zelo optimizirani, to je tudi ena prednost, lahko so zelo optimizirani v smislu, če pokombiniramo zadevo s spletnim tečajem, to se pravi z nekimi posnetimi vsebinami, ste lahko v takem programu vi prisotni zelo malo, v tem smislu ne rabite odpredavati vsakič nečesa, ne rabite imeti toliko srečanj v živo, je to lahko pač recimo, recimo, da so to 4 tedni, so to lahko 4 srečanja v živo po 1 uro. To ni potem zaveza, da ste, ali pa imate 3 mesece, pa ste v teh 3 mesecih mogoče samo enkrat na mesec v živo, ali pa kaj takega, vmes pa kombinirate s posnetim spletnim tečajem in ste seveda na voljo kot moderator v diskusijah ali pa na nekih pogovornih uricah v živo ali pa kaj takega. Tako da tukaj pač spet treba pogledati, kakšna je ta vaša vsebina, kaj učite in potem pokombinirati ustrezne
delivery methods oziroma delivery type oziroma po slovensko bi se rekli ustrezen format izvedbe. Še ena velika prednost je, vsaj za moje pojme, tudi to, da do transformacije oziroma do nekih konkretnih rezultatov pride za udeležence pride v zelo kratkem času. Skratka, ne rabijo čakati, ni to transformacija, ki poteka počasi, tako kot je mogoče v letnem programu, pa je mogoče niti ne opazijo, ker je pač raztegnjeno čez celo leto, je tukaj transformacija oziroma konkretni rezultati so vidni zelo hitro. Konkretno se hitro naučijo neko stvar. Recimo konkretno, če dam moj primer, če delamo online biznis, pa gremo poglobljeno čez recimo v letnem programu, bi to pomenilo, da boste čez eno leto, v enem letu postavili celotno zasnovo vsega. Tukaj bi pa recimo že v dveh mesecih imeli že neke konkretne zadeve. Tako da spet je ful odvisno pač tudi, kaj udeleženci iščejo, pa kaj potrebujejo. Zdaj seveda so pa tudi slabosti. Udeleženci, če nimajo časa takrat, ko mi razpišemo program, je toliko težje dobiti udeležence. To se pravi, mi sicer tak program lahko razpišemo večkrat na leto, tako kot sem rekel, lahko ga na vsake pol leta izvajamo ali pa celo mogoče na vsake 3 mesece. Je pa res, da v bistvu takrat, če udeležencem ne ustreza, bom rekel čas, smo lahko naredili vse in še več, kar se promocije tiče, pa če takrat nimajo časa, da so z nami v tistem obdobju, bo dosti težje. Ker pri letnih programih vsem tako, v letnem programu si vsem človek reče, tisto enkrat na mesec neko srečanje ali pa bom že v enem mesecu imel čas, da predelam to vsebino in tako naprej. Medtem ko pri teh vodenih programih je ponavadi tako, da se napredujejo vsi skupaj v istem času. In če nekdo ni predelal mogoče, ne vem, v enem mesecu nečesa, bo v drugem mesecu mogoče malo težje napredoval in pač na tak način. Tako tukaj je mečkano vsem treba pogledati, pač pomisliti tudi na to, da mora ustrezati, bom rekla, letni čas mora ustrezati izvedbenemu času. Tako da ne vem, tudi če bi si zaželeli, da to nekaj polet delamo, polet izvajamo tak program, se je treba vprašati, da bojo ljudje polet imeli čas, recimo, se snemati. Recimo, jaz sem eno poletje sprobala, da sem naredila julija program, ampak ja, kaj takrat nuca, če se ljudje nimajo prostora, če so na dopustu pa na morju, nimajo prostora, da se snemajo v nekem urejenem ali pa nekem pač primernem prostoru. Tako da take variante treba tudi upoštevati. Druga slabost je tudi to, da vedno znova nabiramo nove skupine. To se pravi, praktično vsake par mesecev, če pač vsake par mesecev lansiramo to zadevo, praktično vedno non-stop nabiramo neke nove udeležence, kar se pač ni slabo, nujno, s tem omogočimo tistim, ki smo rekli, da nimajo v določenem v določenem obdobju časa, se nam lahko pridružijo kasneje. Največji riziko, kako pa jaz vidim, pa tudi iz moje prakse, je pa to, da dobimo premajhno skupino. To se pravi, da mi razpišemo zadevo, delamo kanori na promociji, na marketingu, potem pa v bistvu dobimo premalo udeležencev, ki bi nas v tistem času pokrili. Ker mi moramo vedeti, da vsem tisto obdobje se, bom rekla, posvetimo tej zadevi in moramo vsem investirati toliko pa toliko časa, kakor smo si zamislili, da ga bomo. Zdaj pa, če nismo dobili dosti velikega finančnega izplena tukaj noter, je potem dodatna obremenitev, moramo potem v tistem času, če se že odločimo, da te udeležence sprejmemo, moramo v tistem času potem poskrbeti tudi za neke druge vire dohodkov, kar pomeni, da smo mogoče večkrat se obremenili v tem obdobju, tako da pri takih zadevah potem res fino za razmisliti, ali se splača s tako finančno sliko to izpeljati, ali se mogoče bolj splača tem udeležencem ponuditi celo individualne zadeve, včasih je celo potem boljše individualno, kakor pa da nekaj delamo v taki obliki, sploh če materijala še nimamo prej pripravljenega. Če nimamo posnetih stvari, pa da jih bomo zdaj prvič snemali, se bo skoraj bolj splačalo, da mogoče najprej za začetek naredimo z enim ali pa dvema samo nekaj individualnega ali pa nekaj v manjšem obsegu. Skratka, spet pri vodenih programih gre za to, da spet pogledamo, če je to neka izobraževalna potreba, ki zahteva kratek čas za implementacijo, oziroma da je to nekaj, kar bodo naredili hitro, oziroma si stranke želijo, da bi to hitro dosegle, bo voden spletni program najboljša varianta. Potem je pa spet treba pogledati pa z vidika biznisa, pa z vidika našega lifestyla, če bomo to lahko podprli,
v smislu pač vseh teh lansiranj večkrat na leto, v smislu tega rizika, da mogoče bo premajhna skupina in tako naprej. Ko smo že pri riziku premajhnega števila ljudi ali pa mogoče, kadar ne želite delati z večjimi skupinami ljudmi, ne, včasih se izkaže, ali da, bom rekla, čisto osebnostno nam ne odgovarja, ne, smo pač mogoče v nekem življenjskem obdobju, ko sprejmemo sam določen obseg energije, zunanje energije oziroma energije od drugih, ali pa dejansko želimo delati mogoče na tak način raje, je to, da v bistvu letne programe in pa te vodene programe lahko konec koncev izpeljemo tudi 1 na 1. Če letni program, to se pravi, če smo rekli, da imamo nek obsežen, bolj poglobljen proces, lahko to komot delamo tudi 1 na 1, v smislu pač, da imamo samo srečanja preko Zooma, recimo enkrat na teden ali pa enkrat na 14 dni ali pa mogoče enkrat na mesec. Ne? Recimo tudi sama imam tak program letnega mentorstva, kjer v bistvu stranke, udeleženci delajo eno stvar, en korak, eno zadevo na mesec in imamo dovolj časa v bistvu v tem mesecu, če se 2-krat na mesec srečamo po 1 urco, pa 1 pedagoško urco, da predelamo zadeve, da se posvetimo pač, bom rekla, različnim vprašanjem in notranjim dejavnikom in zunanjim dejavnikom in tako naprej. Pri recimo vodenih programih, ki jih pa običajno spet naredimo, smo rekli v kratkem obdobju, pa spet lahko naredimo mentorstvo, seveda tukaj potem je cena na udeleženca, na enega udeleženca višja, kot če bi se ta udeleženec udeležil skupinske verzije, ne, velja enako tudi za letne programe. Tukaj pa potem v bistvu ravno tako gremo mogoče na ta bolj, bom rekla, srečanja 1 na 1, pa s tem, da seveda je pač to krajše obdobje, ne. Tako imam jaz primer, recimo spletni tečaj, vas naučim lahko narediti tudi 1 na 1, da se res lahko bolj posvetim vam, da vi niste obremenjeni z vsemi ostalimi osebami, ki vas mogoče v programu opazujejo, niste obremenjeni s tem, kaj si bojo drugi mislili, ne, in tako naprej. Skratka, imamo lahko to zadevo tudi 1 na 1 v 5 oziroma 6 tednih. Ne. Skratka, te dve, letni program pa voden program lahko torej izvedemo tudi v tej obliki 1 na 1. Okej, tole so bili torej tile 3 poslovni modeli, ki smo rekli, torej vsak od teh 3 poslovnih modelov vključuje poleg formata spletnih tečajev, torej poleg spletnega tečaja, ki je za moje pojme praktično ena obvezna stvar, en obvezen element, ki ga skoraj moramo imeti, vključujejo zraven torej tudi druge elemente, od Zoom srečanj, do, bom rekla, mogoče kakšne online skupnosti, to so spletne skupnosti, to je ala Facebook skupina, se na sodobne LMS, torej sodobne spletne učilnice, omogočajo to tudi, da je že kar znotraj spletne učilnice, tako da imajo res ljudje vse na enem mestu. Potem so zraven lahko še posneti posamezni neki video vodiči, skratka neki posnetki, ki so ločeno, zdaj so lahko video vodiči, lahko so meditacije, lahko so posnetki nekih tehnik ali karkoli. Skratka, tukaj je res, bom nekaj tak celostna zadeva, tako da v bistvu v praksi, ko začnemo študirati o nekem poslovnem modelu, je prva stvar torej, da naredimo strategijo, torej to je strategija in mišljen ta del, da mi res pogledamo, kaj ustreza izobraževalnim potrebam naših strank, oziroma naših strank in kaj ustreza nam kot naši osebnosti, našemu lifestylu in temu, kar bomo mi lahko v tem obdobju dali. Potem se pa lotimo tukaj naprej planiranja programov. To se pravi, tukaj pa potem pomeni, da pa rečemo, odločili smo se za tak pa tak tip programa in v tem programu bo to pa to pa to. Ne? Smo si zamislili, bojo, ne vem, e-delavnice, bojo videovodiči, bo to ono tretje. Potem sledi dizajniranje in snemanje programov, kar pomeni, da za vsako od teh stvari naredimo dizajn. Ne? Načrt, zdaj te načrte se seveda, če je letni program, bomo to delali sproti. Načrt pomeni struktura, to se pravi dizajn pomeni v bistvu struktura posameznega srečanja. To ni, tukaj se moramo nekaj zavedati, ne, sploh če nimate izkušenj z izobraževanjem. To ni zdaj samo zadeva, da mi rečemo, tukaj bomo, ta mesec bomo to delali, zdaj bomo pa mi tisto jutro, ko smo napovedali delavnico, samo prišli pa se usedali pa nekaj govorili. Če mi želimo, da imajo naši udeleženci res nekaj od tega, moramo mi zdizajnirati, oblikovati učno izkušnjo. Kar pomeni, da moramo zdizajnirati, kaj se bo v posameznem modulu
v posameznem obdobju delalo, kaj se bo povedalo, koliko vsebine se bo preneslo, v kakšni obliki se bo ta vsebina in tako naprej. Ne? In potem, če je potrebno, tudi posnamemo. Zdaj tukaj jaz res spodbujam, sploh ko prvič delate, ne vem, mogoče neke take vodene programe, sploh govorim za letnega, pa za tistega vodenega, se vam splača tudi razmisliti, kaj je tisto, kar posnamete, ker bo delovalo tudi naslednje leto oziroma v naslednji izvedbi. Da v naslednji izvedbi potem tega ne ponavljate, recimo ustno, ampak da v bistvu uporabite potem te posnetke. Pa tukaj še enkrat opozarjam tudi to, to ni v redu, da so samo neki Zoom posnetki, kjer so udeleženci gor, ker ni fair, pa ni tudi, bom rekla, čisto, kako ne rečem, pravno formalno, ne, da vi prodajate posnetke, kjer so prikazani udeleženci ali pa kjer govorijo udeleženci iz preteklih sezon. Ne. Tako da v bistvu tukaj res spodbujam, da v bistvu pripravite zadeve, da stojijo same zase, in tudi če boste to delali na tak način, da boste uporabljali ta prava orodja, boste tudi v naslednji sezoni oziroma v naslednji izvedbi, če bo treba karkoli popraviti, ne boste rabili snemati od začetka, ampak greste popraviti tisti mali košček, ki ste ga mogoče naštudirali, da bo majčkeno v drugačni obliki boljš predstavljen. Snemanje programov, skratka, je tudi ena zadeva, ki jo delate lahko sprot, skratka, tudi če se odločite, to se pravi, da boste snemali torej, te zadeve, ne rabite se usesti, če pa imate recimo letni program, se ne rabite, ne vem, na začetku usesti pa vse posnet, ampak snemate sproti, no? Tako da to vam olajša zadeva, pa tako, kot smo rekli, spend time to save time. Na začetku treba več časa investirati, ampak vam bo to na dolgi rok, če ste se vi odločili, da je to vaš poslovni model, ki ustreza vam in ki ga zares želite živeti naslednjih par let, vam bo to v naslednjih parih letih v bistvu prihranilo zelo veliko časa in energije. Jaz vem, da ko sem posnela, oziroma ko sem delala prvi online program tak voden, mi je vzel ful časa. Ne? Res vsak teden sem porabila, ne vem, 2 dni ali pa 3 dni, da sem pripravljala zadeve, da sem snemala in tako naprej, ampak verjemite, ko sem naslednje izvedbe prodala, je bilo to v bistvu samo to, da sem rabila par popravkov narediti, potem sem se pa lahko dosti bolj posvetila svojim udeležencem in dosti bolj izvedbam v živo, dosti bolj suportu tem udeležencem in tako naprej. Tako da iz tega vidika včasih mogoče tudi neko pilotno ali pa začetno verzijo narediti ceneje, ker mogoče se boste takrat bolj posvečali nekaj sami obliki pa formi kot pa udeležencem. Tretja zadeva, to se prva smo rekli strategija in planiranje, druga dizajniranje in snemanje, tretja pa moderiranje oziroma pač upravljanje teh programov v spletnih učilnicah. Treba je dobro razmisliti, kakšna spletna učilnica, torej katera, ne spletna učilnica, ker spletna učilnica je zgolj en košček znotraj večje LMS platforme, ampak katera platforma, katera learning management system platforma nas bo najbolje podprla pri tem, kar mi potrebujemo. Zato jaz vedno rečem, ne izhajajte iz tega, kaj ve tamle sosedova Lojska ima, ne vem, Kajabi, pa je rekel, da je to ful fino zanjo, ne. Ja, je ful fino zanjo, zato ker ima drug poslovni model kot vi. Tako da vi morate najprej si zastaviti, kakšen bo vaš poslovni model in kaj boste v tem platformi rabili. Potem boste pa rekli, ok, Kajabi ima to, Thinkific pa nima tega, pa bom se raje za Kajabi odločil, ali pa Thinkific ima to, Teachable pa nima tega, ali pa ne vem, platforme na WordPressu ali pa karkoli. Tukaj treba pa tudi upoštevati pri teh spletnih učilnicah tudi to, da to ne pomeni, da vi samo nekaj naložite, ampak je treba te platforme tudi znati čim boljše izkoristiti, tako promocijsko kot v končni fazi tudi za upravljanje online programov. To je četrta stvar, ne, to je bila tretja stvar, četrta stvar je pa še promoviranje in avtomatiziranje. Zdaj seveda promocija je stvar, ki pravzaprav brez nje ne gre in jo v bistvu delamo ves čas, ne, to se pravi, smo videli že skozi tele pluse pa minuse, skozi katere smo šli, da gre samo za to, da imamo mogoče različna obdobja, ko imamo različen fokus, ne. Drugače pa brez promocije ne gre, torej brez tega tako imenovanega, jaz mu rečem, edo-marketinga, torej to je marketing, ki je res bolj specializiran za te, bom rekla, edukativne zadeve, sploh posebej za spletna izobraževanja, kjer imamo manj osebnega stika, kjer se mogoče ne tržimo, ne vem, na klasičen način z nekimi 1-na-1 sestanki ali pa z ustnim, od ust do ust, čeprav tudi to ful dobro funkcionira, oziroma še zmeraj najboljša varianta. Ne tržimo se mogoče na ta način, da bi se mrežali
osebno po terenu in tako naprej in pač so do neke določene zakonitosti, kako potem to narediti, če pa to delamo samo iz domače pisarne ali pa iz Havajev, ne. Skratka, to promoviranje oziroma ta e-marketing je dejansko ena stvar, ki je celo leto prisotna, ves čas prisotna, je pa spet, smo rekli, strateško vezana na sam poslovni model. Tako da zaradi tega je potem ta zadnja faza, ki v bistvu ni zadnja faza, no, je potreba potem, torej, da dorečemo, kaj bomo pa mi zdaj počeli, da bomo do teh udeležencev dejansko prišli, pa do tega, da bo ljudje sploh vedeli za nas, ne, da ne bomo najbolje ohranjena skrivnost v Sloveniji, ali pa na katerem takoli trgu že delate, no, ampak da bojo ljudje dejansko vedeli za vas, da bojo ljudje dejansko razumeli, kaj jim ponujate, da bojo v pravem trenutku zvedeli za konkretne ponudbe oziroma konkretne izvedbe in tako naprej. Skratka, tukaj potem se pogleda ta vidik promoviranja, kako bomo torej to delali, bom rekla, kako bomo to izvajali, no, da ne bom šla zdaj tukaj preveč v detajle, in pa avtomatiziranje, torej promoviranje in avtomatiziranje, kjer pa pogledamo pri avtomatiziranju, pa pogledamo, kaj je tisto, kar nam lahko tehnologija olajša, da ne rabimo delati ves čas sami, ali pa da lahko recikliramo, ali pa da lahko avtomatiziramo v tem smislu, da neke administrativne, prodajne, ne vem kakšne procese še vse naredi avtomatizacija namesto nas, tako da v bistvu ne rabimo pač tistega časa vlagati v to. Zdaj, čez vse te zadeve vas seveda peljem, če delamo 1 na 1, ali pa če delamo v bistvu deloma tudi oziroma vas peljem tudi torej v 1 na 1, ali pa če delamo znotraj članskega programa. S tem, da znotraj članskega programa seveda je to bolj, torej članski program, spletni hub za podjetnike, pokrivam vse tele zadeve na tak in drugačen način. Seveda vi delate več ali manj potem v tem primeru sami, jaz sem vam na voljo, da vas usmerjam, medtem ko pri mentorstvu, če delamo mentorstvo 1 na 1, vas pa seveda sedim dobesedno z vami, vas usmerjam, brainstormam z vami, mogoče tudi kakšno stvar še naredim na mesto vas in tako naprej, no. Tako da, čez vse te zadeve vas peljem, vas podprem, ali za par 10 evrov na mesec v članskem programu, ali pa za 100 plus evrov na mesečni ravni v mentorstvu, ki ustreza ali bodisi letnemu programu oziroma ali vodenemu programu v krajšem času, odvisno pač kaj želite v tem mentorstvu doseči. Tako da vas lepo povabim, no, na tej točki še enkrat naj spomnim, če se z mano še nisi učil, bom rekla tako aplikativno, torej prvi korak, v bistvu bo najboljši prvi korak tak varen in brezplačen štart v brezplačnem spletnem tečaju, oziroma potegneš najprej dol, si preneseš e-priročnik spletni tečaj od A do Ž, dobiš link do spletnega tečaja in narediš zasnovo v bistvu lahko praktično ali spletnega tečaja ali pa praktično lahko kar celega online, mogoče letnega programa.